Večkrat se omenja PSA. Kaj pa to pravzaprav sploh pomeni? PSA to je prostatični specifični antigen, to je beljakovina, ki se izloča samo v žlezi prostati. In v mladosti ta PSA, ta beljakovina ne gre v kri, v starosti z benigno hiperplazijo prostate, s karcinomom prostate, z vnetjem, pa prehaja ta beljakovina delno tudi v krvni obtok in tam gre lahko tudi določimo. Torej, arbitrarno določene normalne vrednosti so od 0 do 3 nanograme na mililiter.